26 let samostojne države, lastne poti, uresničenih sanj, pa tudi upal, ki so se morda razblinili. Ampak po besedah Ptjagača ne smemo imeti pomislekov o tem, ali smo na to državo ponosni ali ne. Pred 26 leti so bile uresničene stoletne sanje Slovencev, prišli smo do svoje države. Mogoče res nismo vedeli takrat, da se bo zgodilo to, kar se je zgodilo. Mislim na vojno. Vojna Slovenije je res trajala samo deset dni. Bilo je relativno malo žrtev, sveda vsaka žrtev je odveč. Nihče ni verjel, da bi lahko jugoslovanska ljudska armada, se pravi naša armada, dvignila roko nad našim narodom, ampak potem, ko smo videli, kaj se je zgodilo od naših južnih republika, pa smo sigurno bili pretreseni. Ali je Slovenija to, kar smo si želeli ali ni? Je, to je tisto, kar smo si želeli, samostojna, nismo vedeli, da bo, da bo toliko težav, Kljub temu pa smo ostali tam, kar smo hoteli, imamo svojo državo, zdaj pa moramo za državo skrbeti. Res je, ni vse tako, kot bi moralo biti, ampak mislim, da smo lahko kljub temu izjemno zadovoljni. Vemo, da se razmere v svetu spreminjajo, da je mir tista vrednota, ki postaja vedno bolj pomembna vsem, tudi evropskim narodom in slovenim, mi mir imamo. Moramo se potruditi, jaz verjamem in vem, da bomo uspeli, da bomo uspešni. Potrebno je delati, potrebno je verjeti, potrebno je biti pozitiven in potem uspeh ne more izraziti. Slovestnost se je na to nadaljevala s koncertom orkestra Brahma Pescu Slovenija pod vodstvom dirigente Aleksandra Čočka. Gre za električno vozilo, ki je v prve vrsti namenjeno predvsem turistom. Mestna občina Ptuje kot ukrep povečanja trajnostne mobilnosti uvedla vožnjo z brezplačnim ekološkim vozilom po stare mestne mjedro. Gre za okoljoprijazno vozilo, ki bo tudi brezplačno na uporabo. Namen, uh, Pa je, da se omogoči boljša mobilnost predvsem starejšim, ki imajo gibalno oviranim in pa tudi turistom. Naj povem, da bo v prihodnosti mogoče najeti vozilo tudi za turistično vodeno oglede, ta del bo pa plačljiv. Ja, hvala, nič, pol pa gremo. Zapeljivček zapeljuje po celotnem starej mestnem jedru, lahko pa ga po želi tudi pokličete na telefonsko številko 051 2040 20. Z vozilom, ki bo v obratovanju skozi celotno sezono, pa upravljajo javne službe tu. Muzej so ustanove za raznovrstno dejavnostjo varovanja in predstavljanja kulturne dediščine. To počnejo s stalenjimi zbirkami, občasnimi razstavami, z muzejskimi katalogi in drugimi publikacijami. Vpokrajinskem muzeju, tuj ormo, že več kot desetletje izdaja tudi muzejske zbornike. Torej gre za serijsko publikacijo, prva je šla leta 2003, to je kot ste menili, številka pet. Pri tem zborniku je potrebno podariti to, da, je, da se je prvič zgodilo, da je financiran tako strani Ministrstva za kulturo, kot tudi strani mestne občine Ptuj. Gre pa za zbornik sedemnajstih prispevkov muzejskih sodelavcev in ene zunanje, ki tako ali drugače opisujejo problematiko oziroma delo muzeja. V slavnostni dvorani na Ptuskem gradu je bila uradna predstavitev muzejskega zbornika številka 5. Smo veseli, da nam uspeva z nekako kontinuiteto držati nek tempo izhajanja te publikacije. Je pa to naletelo na posluh recimo tudi pri Ministrstvu za kulturo, ker je to prvič, da ministrstvo sofinancira naš zbornik, kar je zelo pomembno. Torej, ko imaš za sabo nekaj številk, je potem dosti laže seveda kandidirati za sredstva. Potem tudi pridobite. Sam zbornik prinaša 17 prispevkov, 15 avtorjev, prispevki pa so vezani na delo muzejskih kustosov. Vsi avtori so, seveda, zaposleni v našem muzeju, tako v Ptujskem delu kot v Vormuškem. Se pravi, tisto, kar naši strokovnjaki počnejo v svojem vsakdanjem delu. Iz tistega dela potem pripravijo tudi prispevek za zbornika, tako da nekako dobimo preko zbornika tudi v pogled v trenutno delo posameznega kustosa v muzeju. Zbornik na 364 stranskih straneh prinaša različno tematiko, tako za strokovno, kot tudi za lajčno javnost. Tematike, ki so v zborniku, pokrijejo cel diapazon, se pravi. Teh muzejskih strokov, kot takih, za so soproženje, znotraj etnologija, zgodovina, arheologija, tudi konzervativstvo in restauratorstvo, umetnostna zgodovina. Tako da so res pokrite vse muzejske stroke. To je v prvi vrsti strokovno delo, na ta način se širše javnosti prikazuje delo muzeja, ki je bolj kot ne skrito. Oziroma, vsaj ne širše javnosti. Peti zvezdnik zbornika Pokrajinskega muzeja Tujormoš je išel v 300 izvodih in je nastajal približno dve leti. Pokrajinski muzej Tujormoš in muzej Antičko Kstekla iz Zadra sodelujeta že 30 let in v tem času so tako v Sloveniji, kot tudi na Hrvaškem pripravili veliko razstav in drugih projektov. To sodelovanje letos nadaljujemo in tudi v bodoče bo temu tako. Kolege gostujejo z razstavo Igra s teklom, kjer njihov steklopihač prikazuje njegovo avtorsko delo, gre pa za izjemno eh, specifično, dragoceno znanje. Pravzaprav je eh, kolega Marko Štefanovec edini na Hrvaškem, ki se pravzaprav s tem ukvarja. Marko Štefanovec dela kot steklopihač v muzeju antičkih stekla v Zadru. Svoje znanje je nadgradil v znamenitih steklarskih delavnicah v Uralnu pri Benetkah. Njegovo osnovno delo v muzeju je izdelovanje kopij antičnega stekla in prikaz starih steklarskih tehnik. Mladi monster pa v ob obrtniškem delu izraža svoj smisel za umetnost tudi v predmetih sodobnih oblik, v igri barv in domiselnih dodatkih. Za to preliku sem pripremil izdvojil en manjji del teh predmetov, ki jih jaz inače oblikujem. In tukaj se lahko vidi poseben dodatek, što se je tukaj stavil. Eh, pokazatelj na čaše, vaze i tanjure. Inače u mojoj kolekciji najviše primat dovodi do izrada replika antičkog stakla pošto izrađujem te predmete pri demonstraciji u muzeju antičkog stakla ali ovom prigodom sam htio pokazati da ujedno mogu tehnički izraditi neke kompleksnije oblike koji su zahtjevniji u kojima upotrebljavam i razne i skice i alate alate sa ukrasnim motivima Jednostavno gdje trebate dobiti malo veći široki spektar tehnički i umjetnički u ovom oblikovanju ovih oblika. Oblike njegovih izdjeljkova su so restično fascinantne i nezredno privlačne. Kad pogledate i sami oblici i njihov izgled i toplina kojom žare, ja bi pozvao stvarno svakoga da proba pogledati sam i nek naprave svoj sud u biti kako ti nek sami po sebi odluče da li su so ti predmeti kvalitetni. Nikad ne volim sam sebe hvaliti, nego jednostavno ljudsko oko može samo prepoznati da li je taj predmet kvalitetan i da li je vrijedan tog gledanja u njega. Vrhunska dela hrvaškega umetnika Marka Štefanca na rastavi igra s teklom si lako u rastavišću u nekdani konjušnici Ptujskega gradu ogledate do nedelje 10. septembra. Festival kulture in kulinarike Piren Gril je lansko leto premjerno dopolnil ponudbo ob tujih dogodkov. Nastal pa je pod okriljem Kavare Bodi, kluba ptujskih študentov in številnih somišljenikov, ki so stopili skupaj. Gre za en taki samoorganiziran oziroma minimalističen festivalček, ki ga pač. Večinoma, vlastnimi sredstvi, probujemo podkriti, se pravi, da, da uživamo eno izmed mestnih dvorišč, ne ponujamo lokalne ponudnike hrane. Potem raznorazne mikroprogvarije, njihove zvake, otroške delavnice potekajo, predstavljajo se nekateri izmed ponudnikov peočih omak, na kitov in onikatnih izdelkov. Namen pa je, da dosežemo, oziroma da uživimo. To, kar v bistvu že delamo čez čas, je, včas, ne, da nekako živimo mestno jedro, da pokažemo, da se rekel, za malo a, dobre volje in pa, veliko truda no, in, in dela, a, da ustvari v mestu nek mogoče malo drugačen alternativni utrep. To, kar se je včasih dogajalo, pa se je v zadnjem času malo izgubilo. Vse večji trend postaje varjenje lastnega kraftpiva. Zato se je dalo na festivalu poskusiti z varke različnih pivovarjev. To je moja strast, to je moj hobi in iz tega hobija sem zdaj pač naredil na nek način posel, e, imenuje se Frizibir, že po mojem podjetju. Glede samega okusa, zdaj na našem štantu se danes predstavlja v bistvu lager stil. Ta lager stil, to je pitni stil, to je v bistvu manj arom, kot sem že povedal, bolj pitno. Se bomo predstavili z blekom aurora, se pravi temnim mailom, kofi s tavtom. Ki je tudi dobil nagrado v Pragi, srebrno medaljo, na to smo zelo ponosni, jaz, um, yes, Bos, pa Quantum. Um, posebnost naši, naših piv je, da uh, poskušamo čim bolj vključiti v naša uh, piva slovenskih mel. Danes pa smo uh, pripeljali sem tri različna piva. Prvo pivo je Kraftlager, ki smo ga mi naredili, ne, to je stil. Uh, V njej lahko, vendar na čist krajšen način, torej na, roč, na ročnem principu, eh, uporabljamo pa nemške, pa eh, češke hmelje, potem drugo, pa tretje pivo, pa sta Galaxy in Bezec. Želja organizatorjev je, da festival postane stalnica in tako še dodatno popestritev ob vseh čudovitih festivalih, ki se trudijo ustvarjati v trip mesta. V zdravstvenem domu deluje več služb zdravstvenega varstva, ki so razdeljene pod osnovno zdravstveno varstvo ali zobozdravstvo. Prostori, ki so jih začeli graditi v lanskem letu, odprli pa leto, so namenjeni vsebinam osnovnega zdravstvenega varstva. Investicija, ki smo jo imeli, se pravi, lani imeli samo za dodatne nove prostore. Nadvili smo nadzir, se pravi nadzoho zdravstveno nad tehniko pridobili smo 300, novih, 300 kvadratov novih prostorov, to je bila investicija okoli 600 tisoč evrov. V letošnjem letu pa načrtujejo gradnjo še dodatnih prostorov, in sicer nazaj z Dvobožjo zdravstva. To bodo prostori, kjer pričakujemo, da bomo na razpisu uspeli, uspeli, in sicer pridobitev zdravstveno vzgojnega centra, kjer bi se pravi pridobili dodatne prostore za Se pravi izvajanje te dejavnosti, ker bi postali centr, se pravi učenja zdravega načina življenja. Jaz upam, da nam bo to uspelo. To bo pa investicija, ker bo nekaj premaknila država, nekaj mi, nekaj občina. V kompletnem predvidevam, da bo to okoli milijon 200 ali milijon 300. 000. V ponedeljek je izvajalec dela, ki je zjutraj prišel s postavljanjem signalizacij o spremenbi prometnega režima, most pa se je v celoti zaprl okrog 14:00. Sedaj so po postopoma zapirali in namešali vestilne tablice po vseh okoliških cestah, tako da pričakujemo zapor mostu po drugi uri. Seveda bo nastala gneča, napuhajamo most, to, to vemo, ampak obnova mostu je nujno potrebna, moramo ga obnoviti. Zato, ker drugače bi se lahko zgodilo, da bi prišlo do zaprtja mostu za daljše časovno obdobje. Opoštevati je treba vsa navodila, se pravi, obestiljne table. Jaz verjamem, da je možno razporediti promet tudi časovno, se pravi, tisti, ki lahko malo kasneje ustanejo, pa malo prej stanejo, da ostanejo in grejo na cesto ali prej ali kasneje. Jaz ne pričakujem velikih zastojev sedaj v tem času. Veliki zastoji pa bodo nastali tam okoli 1. septembra, ko se začne novo šolsko leto. Do takrat pa upajmo, da se bodo prebivalci tuje na zaporoži vadili. Dorečene so tudi intervencijske poti. Se pravi, vsa intervencijska vozila, policija, reševalne službe, gasilci bodo lahko vozili čez peš most, zato imajo tam nameščene zapornice. In Daljince, seveda so pač tudi preusmerjeni pešci in kolesarji. Po gradbeni pogodbi bo most znova odprt 30. septembra prihodnje leto. Do takrat pa se bo predstavnik občine redno udeleževal tehničnih sestankov z namenom pridobivanja vseh informacij o poteku del in neplaniranih zastojih. Država bo za investicije odštela 4,5 milijona evrov, most pa bo za ta znesek doživel popolno prenovo. Mestna občina PPP je pripravila tudi na prometno zmedo v prvih dneh zapora. Torej, na mestni občini PPP smo izvedli več sestankov naših intervencijskih služb, predvsem redarske službe in pa policije. Tako da imamo dogovorjeno, da bo prvih 14 dni policija usmerjala promet na državnih cestah in pospeševala, naša redarska služba pa bo to delala na občinskih cest, cestah. Vsi dovozni rop tujci so tudi označeni, se pravi, je označen, da bo most zaprt, tako da bodo preusmerjali tudi. Turiste, se pravi, mimo obtuja. Na občini je odprta še posebna telefonska številka. Ja, številka je oddelka za gospodarske dejavnosti 748-2962. E, na tej številki bomo sprejemali vse morebitne pripombe, težave, ki nastajajo v času e, popolne zapore Starega mostu, da bomo lahko ne mudoma okrepali z samimi izvajalci in iskali e, rešitve za nastalo situacijo. V okviru prenove mostu bo naše mesto dobilo nova križišča. Kar se mestne učne ptiče, smo v tem času uredili vso komunalno infrastrukturo, ki je bila potrebna. Na tem območju. Jutri imamo en izmed sestankov za direkcijo za infrastrukturo, kjer bomo dorekli, dorekli nadaljne postopke glede same gradnje kružišča. Želeli bi, da se ta kružišča čim prej uredijo, kljub temu pa ne bi radi zaradi same gradnje imeli dodatnih zapor na samih cestah. Stvar dogovora se pravi od jutrišnjega dne naprej, nekje bo jasno, kdaj bi bila ta izgradnja te kružišča. Občina je ob že dogovorjenem križišču na bregu direkciji posredovala tudi pobudo za izgradnjo križišča na strani podvoza, torej mesta, ki bi razbremenilo prometno zapleteno semaforizirano križišče. Elektro Maribor nadaljuje letošnji cikel že tradicionalne pomoči humanitarnim organizacijam. Ki delujejo na širšem turškem oskrbnem območju družbe. Zelo pomembno je, da smo tudi odgovorni do okolja. To izkazujemo na več načinov, ne prej skozi kakovostno upravljanje svojega poslanstva. Za nas je pa pravzaprav zelo pomembno tudi sodelovanje s humanitarnimi organizacijami. Odločili smo se, da podpiramo njihovo delo, ker je v severovzhodni Sloveniji njihovo delo še posebej pomembno. Tukaj so gospodarske in socialne razmere še vedno teže kot v Sloveniji. In zelo pomembno je, da pri svojih prizadevanjih pomagajo tistim, ki so v pomoči potrebni, ne ostanejo sami. Uspešna družba, ki oskrbuje na turskem območju z elektroenergijo 37 tisoč uporabnikov, je namenila dve donaciji. Vsaka je bila v vrednosti po 1500 evrov, in ti dve so podarili humanitarnim organizacijam, ki delujeta na Ptožskem. Zelo lepo in potrebno donacijo sta prejeli organizaciji območnega združenja Rdečega križa Ptož in Dekaniska, kar je tudi združen z Zavrč. Če pogledamo v bistvo vse območje združenja Rdečega križa, ki zajema vse občine nekako težko prebija skozi sredstva materialna vseh oblikah, da bi opčanom, kisom pomoči potrebne rezbne suce celoti lahko pomagale. Ta sredstva, glede na to, da so v letnem času, eh, smo se nekako odločili, da bi jih namenili predvsem letovanju otrok, ker zdravstveno stanje je pri nekaterih otrocih, ki jih vodi tako center kot ima vedence Rdeči križ eh, slabše. In tem bomo skupaj v povezavi s staršem omogočili pot na letovanje v Punat. Na drugi strani del denarja bomo namenili za šolske potrebščine, kar je že otečena praksa območnega rdečega križa, da ob začetku oziroma koncu počitnic začne za to pomočjo, ki je namenjena predvsem osnovnoškolskim otrokom. Res lepa poteza elektra Maribor. Zelo smo jim hvaležni in se še enkrat iskreno zahvaljujemo elektromaribor za donirana sredstva. Ta sredstva bomo porabili za nakup prehranskih izdelkov in pa za plačilo položnic, med katerimi je veliko položnic za plačilo električne energije. Seveda pa bomo tudi del sredstev namenili šolskim potrebščinam, kajti jesen bo hitro tukaj. Otroci bodo potrebovali šolske potrebščine. ElektroMaribor se je že šesto leto zapored odločil za predajo donacij humanitarnim organizacijam, ki delujejo na območju Tula in je s tem njihovo pozitivno energijo v obliki finančne pomoči prenesel nekaterim ljudem, ki jo zelo potrebujejo. Pika Polovnica tradicionalno obdari prvorojene otroke, ki na svet prikukajo v novem letu. Tokrat pa so se odločili, da polepšajo bivanje tistim otrokom, ki se zdravijo na otroškem odelku. V podjetju Pika Polonica že vsa leta želimo skrbeti za otroke. Ne samo, da jim prodajemo, ampak želimo tudi skrbeti za njihov dobrobit. Glede na to, da je podjetje Pika Polonica osnovano na, na, v Apuju in je tujinska bolnišnica oziroma pediatrični oddelek tukaj zelo blizu, in smo že skozi vsa leta a, povezani in ravno zato smo se odločili tudi, da darujemo pižame. Boližnice potuj. Poleg tega smo jih darovali tudi Mariboru, Celju in Ljubljani, ker želimo vsem otrokom, ki v poletnem času preživijo v bolnišnici in polepšati dneve z barvitimi pižamicami za fante, modre za punčke roza, in jim želimo, da čimprej okrevajo. Slihardne donacije so v obtujski bolnišnici izjemno veseli in so zanje haležni. Ne glede na to, na obliko, na znesek, na Namen in vsebino jo z veseljem sprememo, ker nam v našem vsakodnevnem poslovanju tudi ogromno pomeni. Tako je tudi ta donacija, otroški oddelek, gre za 1400 otrok, približno ki jih letno zdravimo, gre za poletni čas, ko je vroče in potem so te pižame, ki so danes bile donirane. Za krajkimi rokavice, da toliko bolj dobrodošli, še predvsem pa, če gledamo današnjo situacijo, ko se tu isto hrožništvo tudi dokazuje, in želi dokazati, kaj vse počnemo in žal imamo strani. Ustanovitelj je do kaj slab posluh v tej smeri, tako da vsaka donacija, ki smo jo prejeli, in tudi današnja, so da zelo dobrodošla. Gre za pižame s kratkimi rokavi, za otroke v starosti od 10 do 14 let, ki jim bodo v teh vročih poletnih dneh prišle še kako prav in razveselile tiste, ki bodo morali kakšnega od teh dni preživeti v bolnišnici.